Dober dan. Edina pozitivna posledica nedavnih katastrofalnih poplav, ki je prizadela tudi Muro, je bila naplavitev 11 metrov dolgega hrastovega čolna oziroma drevaka na Muri. Gre za izjemno arheološko in zgodovinsko najdbo. Televizija AS je prisostovala dviganju tega drevaka na Muri. Deblaki se jo uporabljajo, pravzaprav vemo, iz mezolitika, se pravi, kakšne 8000 letja, saj že traja njihova uporaba. In zdaj glede na obliko, ne, če nimamo sledov orodja ali pa naravoslovnih analiz, ki nam lahko pravzaprav zanesljivo odgovorijo približno starost, ne, je seveda bolj kot ne ugibanje. Ampak na podlagi teh tehnoloških značilnosti, ki jih tukaj opazujemo, se pravi ta posebej izdelana krma za to navpično ustavljeno desko, ne, je nekako kaže, podobni čovni so bili namreč odkriti v srednji pa zahodni Evropi in so bili datirani v iztek bronaste dobe pa v železno dobo. Te rešitve se uporabljajo tudi poznaje, tudi še v zgodnem rimskem obdobju, ampak glavnina rešitev, kot sem jih opisal, je značilna za ta prazgodovino, to je generalno prvo tisočletje pred našim štetjem. Mi smo pa poslali dva vzorca, takoj smo jih oduzeli, najmlajše branike in pa mahu, s katerimi je bila ta deska zatesnjena v Miami na Floridi, torej v laboratoriji, kjer nam bojo z radiokarbonsko oziroma AMS metodo natančno na plus minus 30 let natančno povedali, kdaj je bil ta čoven v uporabi. Ta deblak na Muri, ki ga pripravljajo za prevoz, ste vi našli. Kako se je to zgodilo? Ja, jaz sem kajakaš, turni kajakaš, obenem sem pa ljubitelj lesa in tudi umetnostni strugar. Tako da me les zelo zanima. Sem ga pa opazil, takoj sem vedel, da kaj se gre, da je to pač nekaj vrednega, ker sem tudi ljubitelj starin pa vse zgodovine pa vsega. Tak, da je to. Se pa vidi samo iz vode, obale te zelo težko, ampak se pa ne more videti, da je glih deblak. Vsi so najbrž mislili, da je to deblo. Vi ste tudi, kot ste rekel, umetnostni strugar. Zakaj je to deblo, ta deblak črne barve? Ja, zato, ker je iz hrasta in hrast z dolgotrajnim ležanjem v vodi, tanin iz hrasta reagira z železom v vodi in pač po naravi črni. Najbrž ljudje vejo, ker se cvek žebel zabije v hrast, da bo tam temno okrog. Kaj pa so uporabljali te čovne? Te čovni iz tega časa, ki sem ga prej omenil, so prvi čovni, ki imajo to vrstne dimenzije, ne? In nekako to se upada z enim nasplošno sponom populacijskim pa gospodarskim takrat v Evropi. In očitno zdaj tak čovan je seveda lahko služil za prevoz ljudi, ne, tukaj gre najmanj 10 ljudi z lahkoto, ne, ali pa primerna količina tovora, recimo, če imamo dvo- ali tročlansko posadko, ki je pač potrebna, da se manipulira oziroma upravlja s tem čovnom, pomeni to najmanj še eno tono raznega blaga se lahko noter na tovori. Zdaj, kako pa v tem lokalnem okolju funkcionirala, torej Mura, kot vemo, imela prvotno prepletajoč tok s kakšnim srednjim strženom, kako so proti toku s takim čovnom pluli, to je za nas ena velika, velika uganka, ne? Kako so se pravzaprav niti ne pluli, premikali proti toku. Dol vodno si pač lahko predstavljamo. Ne? Zdaj, če je pa služil morda kakšnemu drugemu namenu, samo točkovno za prehod čez reko, ne? Takrat se je treba povprašati, a je tako kompleksna izvedba pa izdelava, a je bila potrebna. Ne? Tako da tukaj je cel kupenih vprašanj, o katerih bomo lahko malo bolj kompetentno razpletali, takrat, ko bomo vedeli točno, koliko je čovan star, takrat bomo pa lahko iskali, pol bi rekel, seveda gor vodno, glede na to, da je na to lego poplava prinesla, ne bomo lahko ugibali, kje je bila njegova originalna sekundarna lega, ker tudi čovan v tisti legi, s katero je poplava odplavila, je bil seveda verjetno ne v originalni legi. Njegova ohranjenost je pa tako izvrstna, da je moral biti v celoti ohranjen, praktično do odkritja. Kakšnim orodjem pa je bil narejen, zato ker je zelo lepo izdoben? Zdaj, skoraj da zanesljivo s kovinskim orodjem, tudi ene obdelava nekih površin v premčnem delu je taka, da je očitno uporaba sekire z malo širšim rezilom, tako da drugač hrast je bil pa, bomo še poskušali oceniti število branik, ne, ampak je bil pa, kot je to običajno, pa tako velikih hrastih pri tem štoru, torej pri koreninskem delu je bil izvotlen, tako da so maksimizirali, bi rekel, dolžino čovna iz tega debla na način, da so pač ta izvotljen del nadomestili in zaprli s to desko navpično.
magister Masarik, vi vodite dvigovanje tega drevaka, kar je tehnično zelo zapletena stvar, ker gre za zelo občutljiv objekt. Kako poteka? Ja, zdaj smo uspeli pravzaprav ta deblak že od včeraj, ko smo začeli to reševalno akcijo, ga spraviti dol iz brežine, ki je bil naplavljen pri pač zadnjem visokem vodostaju, pa je bil deloma še potopljen, tako da nekako kombinacija in napihovanja z baloni in spuščanja spet dol na vodo. Tako da je zdaj v tem položaju, ko ga vidite, da dejansko že skoraj plava in je pod njega vgrajen pač nek nosilni podest. Tako da zdaj smo v fazi, ko ta podest poskušamo utrditi na ta način, da je lahko pravzaprav nosilen, da lahko avto dvigalo dvigne iz reke, pa ga odpeljemo na jezero. Kakšne pa so tehnične karakteristike tega drevaka? Vidimo, da so tam neke vzbokline ali vdrtine, ki so bile namenjene za vesla, ampak so obrnene prav na sprotno stran. Načeloma ta deblak, kot vidite, je pač zelo tako, pač neke take surove oblike, bolj grobo obdelano deblo, sicer notranjosti pač je dodelan tehnično, ampak zunanjost je tako zelo groba. In njegovo stanje je, tako mislim, zdi se, da je precej kompaktne, samo določene poškodbe, ki tudi kažejo, da ko je bil izpostavljen rečnemu toku, pač teh nekaj tisoč leti, ko je tam počival nekje na rečnem dnu. Zdaj, kar se tiče teh različnih sledi, ki jih opazujemo, nismo čisto še gotovi, ali so dejansko neke sledi, mogoče kakšna vesla ali kakšne drogove, ali gre za neke poškodbe, ki jih povzročila dejansko reka z nekim spiranjem. To moramo pravzaprav še z nekim natančnim dokumentiranjem ugotoviti. Kaj pa zadnji del čona? Gre tam za eno steno, ki je bila vgrajena, praktično gre za zelo moderno verzijo, ki ima tudi današnji čon. Res je, sam tale, recimo temu izum, se začne pojavljati na ozemlju Slovenije neke bronasti dobi, tako da nekje pred 1500 leti pred našim štetjem, in je prav značilen za to obdobje. Tako da prej pač te recimo inovacije še ni bilo, potem kasneje so spet druge tehnične rešitve, ki pač potem ne rabijo več upravljati, ampak pogosto je tudi neka recimo rešitev, če deblo od spodaj strohnelo, ker je izvotljeno, dejansko s tem, da zapreš, lahko tudi deblo, ki drugače ne bilo uporabno, ga v resnici uporabiš za deblak. Tako je to nek napredek v tehnologiji in krati pač uporaba mogoče polopoškodovanih debel tudi za izdelavo takih čolnov. Gre za izjemno pomembno arheološko odkritje. Tovrstnih čolnov je do zdaj v Sloveniji bilo odkritih zelo malo, ne? Ko govorimo o teh dimenzijah, več kot 11 metrov, o takšnem stanju ohranjenosti, o tej predvideni starosti, za katero zaenkrat menimo, da je okrog 3000 let stara, čeprav bodo natančne kemične analize še pokazale natančno bolj to letnico, to starost, lahko govorimo, ja, da tovrstnih čolnov jih lahko v Sloveniji preštemo na prste rok. Tako gre za izjemno pomembno odkritje in zaradi tega smo tudi na Zavodu za varstvo kulturne dediščine Slovenije, ko smo bili obveščeni o tem, da je do tega odkritja prišlo tu na ob reki Muri, smo takoj vse postopke sporožili, ki so omogočili potem udejstvovanje in urgentno reševanje tega plovila. Kakšni pogoji pa so morali biti izpolnjeni, da je ta čon preživel v takšnem stanju, skoraj nedotaknjen, par tisoč let? Predvsem je bi moral biti zagotovljen oziroma preprečen dostop zraka, kisika. To pomeni, da najverjetneje je bil v vodi, mislim, gotovo je bil deponiran v vodi in sicer zakopan celo v mulj, ki je preprečil tudi dostop svetlobe, ne? Ker mikroorganizmi, ki bi se tvorili, bi dansko s časoma skozi stoletja, tisočletja uničili les in mi ga popolnoma razgradili. Tako da je neki splet okoliščin zelo ugoden nastopil v nekem trenutku, ga je nekje zasulo in tam je ostal pač do trenutka. Ko so pred nekaj tedni bile velike povodnje v Sloveniji in je takrat vodotok Mure zelo narasel in očitno je takrat trgalo tudi brežine in ga je nekje izkopalo in pač nekje ni zdol potoko spet odložilo. Ne vemo pa, kje je bila zvorna lokacija, ki je bil pokopan. To pa sploh ne moramo povedati, ali je to nekaj metrov gor, ali pa precej kilometrov gor, tega ne moramo povedati. Ali je ta ohranjenost, izjemna ohranjenost tega čona, tudi posledica dejstva, da je iz hrasta? Seveda, hrast je izjemno trpežno, trden les in ravno z tem namenom so takšne čone iz hrasta tudi izdelovali. Ne?
ta posebej sprednji del čovna je čudovito izdelan. To so skoraj da bili umetniki, kak težko si človek predstavlja, kakšna orodja so morali imeti, pa tudi znanje, da so naredili tak čovn. Ja, v času, tudi že v prazgodovini, so bile tesarske sposobnosti ljudi in znanja, kako obdelovati les na izjemno visokem nivoju. Iz različnih delov Evrope, kjer imamo ohranjene lesene izdelke, kot so v nekih barjih, recimo se v podobno vlažnem okolju ohranile, vidimo, da so to izjemni umetniški izdelki pravzaprav, tako da ni presenetljivo, da so tudi bili sposobni en čovn na tak način všečno izdelati. Kako pomembna je najdba tega drevaka za vaš muzej, pa tudi za slovensko arheologijo? Izjemno pomembna, saj gre za edinstven primerek. Verjetno v Sloveniji takega primerka ni in tudi v evropskem prostoru je to izjemna najdba. Tudi za naš prostor, za Prekmurje, pa tudi za samo plovnost reke Mure v starejših obdobjih, se pravi v preteklosti, odpira marsikatero vprašanje, kako so se prevažali po tej reki, kakšni so bili prvi brodi, tisti zelo enostavni in pa nasploh življenje v breki. To pomeni, bomo dobili nek nov pogled v arheološko zgodovino tega prostora, ki je dokaj neraziskano. Ja, to obrežje Mure je neraziskano, je pa drugi prostor zelo raziskan, saj smo ob gradnju avtoceste odkrili popolnoma novo najdišče, ki so v slovenskem prostoru premaknila arheološko vedenje v tem prostoru, pa tudi v širšem evropskem prostoru. Jaz bi rekla, da smo sicer z gradnjo avtoceste pridobili ogromno znanja, odkrili ogromno najdišč, od prazgodovine do rimskega obdobja, do srednjega veka, zgodnjega srednjega veka in tako nekako zapolnili to pokrajino, ker res je, v preteklosti je bila ta bela lisa, kar se tiče arheoloških, odkritih arheoloških obdobij na tem prostoru. Bilo je nekaj znanega o gomilah, bilo je eno izkopavanje, zelo malo sondiranje v Dolgi vasi, drugače pa nič znanega. Tukaj smo na eni od gomil v krogu. Ja, torej tu sta bile nekoč dve gomili, ena je bila razkopana neznano kdaj, no ta je pa ohranjena v celoti. In moram povedati, da imamo registriranih do zdaj 77 najdišč v Prekmurju z rimskimi gomilami. Rimske gomile so nekaj posebnega v tem prostoru, slovenskem prostoru. Poznamo prazgodovinske gomile, predvsem halštatske gomile, ampak tukajšnji prebivalci so v času rimske zasedbe pokopavali še zmeraj po starem vzoru. To so bili ilirsko-keljsko prebivalstvo, po starem vzoru, verjetno po vzoru prazgodovinskih teh gomil, ki so še v njih, mislim, pač... Tukaj je ena takšnih gomil. Tukaj je ena takšnih gomil, kako bi rekla, te gomile niso tako velike kot recimo prazgodovinske. Ponavadi je v njih samo en grob, redko kdaj sta dva, to so žgani grobovi z raztreseno žganino ali pa z žaro, z sežganimi kostmi in pridatki. Navadno so bili to pridatki lončenine, izdelane na starem prazgodovinskem vzoru tistih keltskih prebivalcev, nekaj pa je tudi že pravih teh rimskih pač najd, kot so recimo terra sigillata, kakšna fibula, kakšen rimski novec. Zelo skromne so te najdbe. Kje pa so razstavljene? Torej nekaj je razstavljenega v našem muzeju, večino pa je najd depoju, ker zaradi premajhnega prostora razstavišča smo pač se odločili, da predstavimo samo del tistih pomembnih najdb, ki izvirajo iz gomil. To pomeni, da potrebujete v bistvu muzej? Tako je. Ne samo zaradi teh gomil, ne, ampak na splošno, zdaj, ko smo ugotovili, koliko arheoloških novih najdiš na trasi avtoceste, koliko je pa še neodkritih nekje, ker pridejo slučajno na dan, ampak z direktivo Evropske unije se sedaj
vse, kar se pred gradnjo oziroma posegi v zemljo, morajo arheološko pregledati. Če se ugotovijo arheološke ostaline, potem investitor mora tudi plačati ta arheološka izkopavanja. In jaz mislim, tako je recimo zdaj Murski Sobot, je bilo v bližini Murske Sobote, ker se je gradila bencinska postaja, smo odkrili staro slovansko grobišče in to nikoli ne veš, v bistvu, kaj lahko še odkriješ in tega bo ogromno. Takšen bo pa nadaljni postopek ohranjanja tega čona. Jaz imam prijatelja v Oslu, ki je arheolog, ki je sodeloval pri ohranitvi njihove ladje, ki so vikinške ladje, ki se našli v zalivu tam v Oslu in so rabili 2 leti, da so to konzervirali. Kako bo pa ta postopek pri nas? Ko se bojo strokovnjaki iz Pomorskega muzeja pa restauratorskega centra Zavoda za varstvo kulturne dediščine sporazumeli, kakšna bi bila najbolj primerna oblika, torej do takrat bo čovan začasno shranjen v vodi, seveda, da ne prihaja do propada, ker to je naša prva skrb zdaj, se bo pa verjetno, takrat, ko bo to odločeno sprejela, verjetno odločitev o eni od teh, bi rekel, konzervacije z najverjetneje melaminsko smolo. To bo kar nekaj časa trajalo, se pravi, ker gre ta melamin zelo počasi pronica in nadomešča, izpodriva to vodo iz celičnih sten, tako da tako čez 6 let bi bil lahko tudi na suhem razstavljen. Ne? Do takrat bo pa samo potapljačem na voljo. Na voljo. Koliko časa bo pa trajala restauracija? To je zdaj pač zelo pitno vprašanje, ker če se bojo odločili strokovnjaki za njegovo konzervacijo, ker mi ga zdaj shranimo v Mursko-Soboško jezero. Tam lahko počiva tudi nekaj naslednjih 10 letij, če bo v ustreznih pogojih. Če bi se odločili za konzervacijo, recimo z metodo melaminske smole, recimo zdaj imamo izkušnjo pač svežo, ko se ta deblak iz Vrhnike z leta 2015 konzervira, on je dejansko že 8 let se namaka. In se suši in zdaj bo vredno še nekaj 3 leta, tako da pri tem, ki je še mogoče malo debeleši, še dlje. To pomeni, da bo to še nekaj leta, pa 10 leti nedostopno. Kako boste pa to pripeljali na neko drugo točko, kjer ga boste poskušali ohraniti, očuvati? Zdaj se čon se je podložil s tako posebno konstrukcijo leseno, zato da se ga je dansko stabiliziralo in obdalo z napihljivimi baloni in zdaj se ga bo s pomočjo katerih se ga je dvignilo, ko on je bil delno nasedel na brežini in sedaj ga bo se spustilo nekaj kilometrov nazdol po toku, seveda nadzorovano spustilo na vrvi z očovnom drugim, kjer pa ga bo pričakalo pri brodu na Muri, pri krogu avtodvigalo, ki ga bo dvignilo iz vode in prepeljalo v Kamešnico pri Murski Soboti, pri Expana centru, kot začasno deponijo. Načeloma je tako, da zdaj ta deblak v Murskosoboškem jezeru bo stopen saj potaplačen, tako da je bilo idealno se zmeniti z lokalnim društvom, da recimo vodi kakšne oglede, pa vsakem primeru pač bo moral tudi vsakih potovati ven, pa spet nazaj zaradi pač nekega pregleda, tako da ob nekih dogodkih bilo mogoče ga spet videti na kopnem pa si ga odblizu ogledati. Za ta drevak, za to arheološko najdbo, bo skrbel vaš muzej? Ja, seveda, ker mi smo matični muzej za ta prostor in zdaj ga bomo evidentirali, kot veste, oziroma je že znano, da bo začasno deponiran v Soboški gramoznici, potem pa bomo videli, kako bo z njim naprej. Ja, zdaj, kakšen kontekstu se bo to razstavljalo, kje, pa koliko se bo vložilo v to. Ne? To je pa zdaj spet tista nadgradnja, ki gradi neko trajnost nekega prostora. To bo tam bo ostal kar nekaj let. Zdaj, kako dolgo bo tam ostal, je odvisno predvsem od tega, kakšna bo odločitev glede lokacije trajne hrame in glede načinov konzervirana, možnosti finančne, ki so s tem povezane. Vsekakor si želimo, da bi pristojni strokovnjaki čim prej pristopili k konzervaciji tega plovila, da bo potem v nekem trenutku na primerni način, na neki primerni lokaciji tudi razstavljen za javnost. No, kje pa bo to razstavljen, ta čon? Najden je bi občini Radenci, ali bo, kdo bo odločil o lokaciji? Pri najdbah arheoloških ustalin je v primeru, ko se načrtuje njihova javna predstavitev, če je lep mogoče, se ga predstavlja na mestu odkritja. To pomeni nekje v bližini. Ampak
kje zdaj točno ta bližina je, ali je to prav tukaj v občini Razdrnci ali kje druge, druge na desnem bregu Mure ali celo na levem bregu Mure, ne, to je težko ta trenutka reči, veliko nekih deležnikov bo moglo sodelovati, ne nazadnje tudi s financiranjem bo povezano, ampak ta kar nekaj let bo na razpolago, bo časa za ta razmislek, kajti zdaj prvi korak je ena zahtevna konzervacija, tega, ki bodo strokovnjaki v posebnem bazenu, ki ga treba najprej izdelati, izvedli konzervacijo, s katero bo, na podlagi katere bo mogoče čoln tudi v suhem okolju potem se ogledati. Ta trenutek pa je pomembno, da se ga urgentno čim prej spusti v neko mokro okolje, da se prepreči propadanje in se pripravi vse potrebne postopke za to konzervacijo, ki sledi v bodoče. Konec koncev to bo spet politična odločitev, a bo to pristojnosti Pomurskega muzeja ali kulturnega ministrstva, koga? Jaz mislim, da vseh, ne. Pomurski muzej Murska Sobota bo imel formalno pristojnost hrambe, ampak kje pa bo ta lokacija, bo gotovo tudi ministrstvo za kulturo kot tisti, kot njena zadnja država je po zakonu v Republiki Sloveniji o varstvu kulturne dediščine, so arheološke osline last države. Tako da apsolutno bo tudi država oziroma ministrstvo za kulturo v njenem imenu imelo besedo pri tem, kako naj se stvar odvije, kje bi potem ta neki muzej bil postavljen, ki bo hranil ta čoln. Gotovo pa bodo tudi lokalne skupnosti, občine imele veliko besedo pri tem, ker kot sem rekel, če se le da, se pusti neko arheološko odkritje na mesto odkritje. Je pa posebna situacija tukaj, da pravzaprav on je zdaj res tukaj nasedel, ne vemo pa, kje je izvorno sploh ležal. To pomeni, to je že začetek enega potencialnega novega spora. Ja, jaz upam, da ne. No, jaz upam, da se okrog ene take lepe stvari, kot je pomembna arheološka dediščina, ki je nazadnje dediščina človeštva, ne, da se ne bo prišlo do nekih razpriti in da se te neke taki navidezni konflikti med Prleke in Prekmurci, da se v tem primeru ne bodo razplamteli zaradi tega, ampak da bo prišlo do nekega konsenza, do nekega zajemnega dogovora, da potem vsi na koncu zadovoljni.